Torej, danes se začne prva budmajska predstava. Gustav, kaj ste pripravili za danes in v naslednjih predstavah, ki bodo še sledile? Nocoj prihajajo k nam igralke oziroma tudi gostje gledališča iz Ptuja v predstavi Najstarejša obrt. To je uspešnica tega gledališča v lanski sezoni. Čisto z zadnjo predstavo so rekla, ker lepo zaključili in sicer na tak način, da smo da je ta predstava praktično razprodana, sedaj po Sloveniji in prihaja tudi k nam v Šentjur, tako da začenjamo zelo prijetno, simpatično komedijo z tudi malce tragičnim odzivom, ampak vendarle predvidevam, da gledalci zelo dobro sprejeli to predstavo. Kaj pa naslednje, ki bodo sledile? Ja, v letošnjem obdobju imamo 5 predstav oziroma 4 gledališke dogodke in enega glasbenega. Takoj za to predstavo v mesecu decembru bodo naši abonenti odšli v Ljubljano. Namreč navada je, da poskušamo vsako leto nekje tudi gostovati. In sicer imamo letos Ljubljansko dramo na predstavo Boris Milena Radko. Zopet ena uspešnica, ki mislim, da bo prav tako naredila na eno odmev naših abonentov. No, potem pa se prevesimo že v naslednje leto, to je 2014, ko prihaja tam v mesecu februarju k nam Tadej Toš in pa Klemens Lakonja v predstavo Taksi. Potem pa bomo v mesecu marcu pripravili glasbeno predstavo oziroma glasbeno vode, ki sicer bo zgolj samo za naše abonente, ampak tudi za izven, kajti povabili smo zelo uspešno in poslušljivo skupino, vokalno skupino Perpetuum Jazzile. No, zaključili pa bomo naša bojma v mesecu maju in sicer za eno uspešnico amaterskega gledališča iz naših zamejcev iz Italije, ki so letos pripeljali na Linhartovo srečanje, to je na srečanje najboljših amaterskih skupin, eno predstavo Umor v Vili Rok, ki pa je izjemno dobro sprejeta in kot najboljša predstava tega Linhartovega srečanja, mislim, da sodi na naš oder. In še morda za konec, kakšna krajša misel za današnje gledalce? Ja, za današnje gledalce mislim, da samo eno prijetno povabilo naj se zabavajo. Mogoče še vse en zaključek v tem smislu, da sem izjemno vesela, ker je letošnji abonma praktično poln. Torej imamo dvorano v kulturnem domu Šentjurju skoraj na zasedanju. Hvala vam.